Hvala, Urban. Lep pozdrav vsem na našem rednem srečevanju. Kot običajno bom šel večji del čez projekte oziroma informacije, ki so aktualne v dobi od zadnjega našega srečanja oziroma predvsem bomo probali povedati informacije, ki še niso bile tudi predstavljene. Kar je za življenje in delo občanov zelo pomembno, je seveda, kako zdržati v času določenih investicij. Ena večjih investicij na naših vpadnih cestah se bo dogajala na Šmihelskem koncu, kjer veste, da smo že konec decembra podpisali pogodbo za izvedbo druge faze rekonstrukcije Šmihelske ceste, in sicer od odcepa za Košenice do Šukletove ulice, no in dela se bo začela v ponedeljek 24. februarja. Predvideva se, da bojo promet urejali semafori enosmerno, izmenično enosmerno, bomo pa tudi se prizadevali, da bi mogoče saj v času največjih konic čim večkrat tudi z ročno signalizacijo, ročnim usmerjenom, saj na Levičnikovi cesti se nam je to izkazalo, da je veliko bolj pretočno, lahko zagotavljamo promet, vkolikor gre za ročno usmerjene. Kot veste, bo ta rekonstrukcija zajemala samo cestišče, pa tudi zgradno pločnika za pešce in pa javno razsvetljavo. Torej, na nek način en zelo pomemben del cestne infrastrukture v smislu ustrezne varnosti urejamo tudi po, bom rekel, že kar dolgih letih čakanja. Pogodbeni rok za dokončanje te investicije je 4. julij. Nekako zaznavamo ambicijo izvajalca, da bo zdaj res zgoščeno skušal doseči ta rok, tako da bomo tudi mi to spremljali in skušali biti podpora in hkrati tudi nadzor, da bo to zgodilo se. Zdaj, naslednji projekt, ki je tudi pomemben za lokalno okolje na eni od vpadnic, je projekt rekonstrukcije državne ceste med, oziroma tudi izgradnje predvsem pločnika in kolesarske steze med Malim Slatnikom in Petelinjakom. Gre za, kot veste, ta del do samega začetka Petelinjaka, torej od Amigo Bara v to smer. Projekti so narejeni, smo se pa z Direkcijo Republike Slovenije dogovorili, da bomo to dvofazno izvedli, tako da bomo prva faza bo obsegala predvsem avtobusno obračališče na Malem Slatniku, namreč imamo zelo velike probleme s tem, da avtobus ne obrača včasih iz državne ceste vzvratno in tako naprej, in to so res take zelo neprijetne situacije, ne, kot ti kdo razlaga, kako to zgleda. In ta prva faza pomeni, torej ta prvi del večnamenske poti od Amigo Bara naprej in potem do tega avtobusnega postajališča, ki je neposredno za Malim Slatnikom. Se pravi, kot rečeno, druga faza pa je potem izgradna te večnamenske poti do samega začetka Petelinjaka. Tam je pa že tudi stari projekt pripravljen, ta projekt bomo mogli verjetno malo pregledati in ga tudi še prilagoditi, ampak ta projekt je v predalih tudi že verjetno kakšnih 10 let ali še več in pol ga bomo fazno probali čim prej tudi spraviti v življenje. Ne? To je nekako povezava teh primestnih naselij, ki so že blizu Novega mesta, pa vsem imajo neko ločenost zaradi slabe povezave in infrastrukture. Ta prva faza je ocenjena na slabih 350 tisoč evrov, no in kot rečeno, sofinancerska pogodba je zdaj z Direkcijo Republike Slovenije podpisana. Celotna vrednost projekta bo pa 1,5 milijona evrov. Tako da zdaj pričakujemo, da bo DRSI začel odkupe zemljišč. Namreč na tem prvem delu so stvari že bolj ali manj dogovorjene z lastniki, saj mi ne pričakujemo večjih zapletov. Gre pa bolj ali manj za to, da je država, zato ker gre za cesto izven naselja, je to strošek države, ta faza.
Drugi polovici januarja je bil objavljen tudi razpis za ureditev mirno peške ceste, torej gre za ta del od Straške ceste do Hudga, mimo tudi romskih naselij, Žabelj, Brezje. Ta rekonstrukcija, ki zajema tako ureditev cestišča kot večnamenske poti mimo, pa tudi ureditev vseh teh črnih priključkov, bo seveda mogla najprej dobiti izvajalca, ampak računamo, da če bo uspešno, da nekje sredi leta se lahko tudi ta dela začnejo. Rok za oddajo oziroma odpiranje ponud pa je 27. februarja. Na sestanku decembra smo se dve stvari dogovorili, ne, zato bom zdaj še drugo omenil in upam, da tudi to zaenkrat drži, saj tudi po informacijah iz Darsa. Namreč zelo si prizadevamo, da bi pred samim začetkom izgradnje tretje razvojne osi tudi rekonstruirali del Andrijaničeve in pa predvsem razširili krožišče Tabletka. Gre za to, da bo seveda to ena najbolj obremenjenih točk v času izgradnje tretje razvojne osi in to bi bila verjetno ne samo simbolno, ampak tudi praktično zelo pomembna poteza, da bo promet lahko čim bolj tekoče tekel, torej na tej relaciji, ker vsaj eno leto se pričakuje, da bo zaprt odcep, avtocestni priključek, ne, torej odcep na vzhodnem delu Novega mesta. Če nadaljujem z investicijami, večina seveda vezani mi na evropska sredstva, pred slabim tednom smo objavili razpis za izbor izvajalca za prenovo hiše na glavnem trgu 2, torej to, kar smo že nekaj časa najavljali, ureditev stanovanj v mestnem jedru. V tej zgradbi bomo uredili 8 stanovanj in seveda želimo si, da čim prej zaključimo ta razpis in tudi lahko prestopimo k delu. V sklopu te urejene stanovanj s strani občine seveda je želja tudi, da uredimo dodatnih 9 stanovanj na Dilančevi ulici in sicer, kot veste, gre za Dilančevo številka 3, tam pa stvari še zmeram stojijo zaradi urejenja pravno-premoženskih razmeri, namreč meja med objektoma ni enaka, oziroma, kako se reče, fizična meja med objektoma ni enaka, kot je zemljiško knjižna in seveda to je zoprna zadeva, ker ne priješ čez pri postopku izdaje gradbenega dovoljenja. Naslednjem mesecu, najkasneje v začetku, računamo tudi razpis za nadaljevanje urejanja površin v mestnem jedru, torej gre pretežno za področje Rozmanove in potem seveda tudi delno Kastelčeve in Prešernovega trga. To je tako imenovana druga faza prenove mestnega jedra, kar seveda vemo, da ne bo tako hud ne finančno, ne časovno zalogaj, kot je bil glavni trg, pa vendar seveda bojo zopet velik prilagajanj, velik urejenja razmeri z lastniki, tako da ne bo lahek projekt, verjamem pa, da smo se nekaj že pri prvem projektu naučili, tako da si želimo, da bo tudi to seveda na nek način nov kamenček v mozaiku urejenega Novega mesta. Potem imamo dva projekta, ki na nek način otvorta ali pa zaključujeta neko urejeno rekreacijsko infrastrukturo, gre za prenovo Ketejevega drevoreda in urejenje tudi tematske pešpoti v tem območju in pa seveda drugo sprehajališče, ki lahko na nek način ga razume kot krog skupaj s Ketejevim drevoredom, to je Župančičevo sprehajališče. Torej, prenovo Ketejevega drevoreda verjetno lahko spremljate, bile so že odstranjena ta nevarna drevesa in zasejena nova. Kot smo že poročali, jih je teh celo nekaj več zdaj dreves, kot jih je bilo prej. Tudi vsaj, kar zdaj lahko vidimo, so bile res zelo, bom rekel, lepe sedike zasejene, tako da upam, da bojo te
te novo zasajene drevesa hmalj tvorila in lepo to drevesno pot. Bo pa zdaj v naslednjih tednih sledilo tudi polaganje instalacij. Vemo, da bomo tukaj uredili javno razsvetljavo in pa da bo tudi potem urejen makadam v sklopu tega, pa tudi očiščene te meje od nekdaj utrjene te vstopne poti v novo mesto. In pa tudi vsa urbana oprema bo urejena, torej klopi, koši za smeti, stojala za kolesa. No in kot prej rečeno, Župančičevo sprehajališče urejamo javno razsvetljavo, ki je bila saj v večjem delu zdaj ni bila urejena in ker vemo, da je v zimskem času včasih zelo kratek dan, ne, za marsikoga, ki ima druge obveznosti v dopodanskih in zgodne popodanskih urah, zato verjamemo, da bo to marsikomu lahko en tak pomemben napredek oziroma tudi omogočenje, da bo se lahko več gibal v naravi tudi v teh poznejših urah. Bomo pa v Župančičevem sprehajališču tudi v sklopu projekta Pametno mesto, ki ga izvajamo skupaj z Telekomom in podjetjem SAP, tudi uredili razsvetljav na način naprednejše funkcionalnosti, ne, torej bomo jakost osvetlitve prilagajali in seveda s tem tudi zelo pazili, da ne bi bilo pretirana svetlobna onesnaženost. V preteklem tednu se je nadaljeval proces, kar sem že tudi najavil v decembru, urejenje novega trga 6, torej na prvi seji se je sestala natečajna komisija za arhitekturni natečaj ureditve novega trga 6 in trenutno poteka usklajevanje razpisa arhitekturnega natečaja, ki predvidoma bo objavljen ta ali naslednji teden. Torej gre za natečajno nalogo, ki bo definirala arhitekturno zasnovo novega poslovno-stanovanjskega objekta, pomembnega objekta na pomembni lokaciji v Novem mestu, ne, za to našo urban izgled. In dejstvo je, da bomo usporedno z arhitekturnim natečajem in s temi rezultati potem tudi dopolnili in spremenili občinski podrobni prostorski načrt. V tem trenutku poteka še en investicijski projekt, torej gre za izgradnjo razsvetljave na območju Portovala. Stadion Portoval opremljamo z moderno razsvetljavo, ki bo omogočala tako treninge, seveda večerne, ne, kot pa tekmovanja v večernih urah. Gre tako za atletske površine kot za nogometne površine. Gre za dokaj sodobno razsvetljavo, ki bo omogočala vertikalno osvetlitev v smislu, da lahko tudi se televizijski prenosi izvajajo in tako naprej. Kot smo pa že poročali, smo zato pridobili 100.000 evrov na lanskem razpisu Ministrstva za izobraževanje. Do zdaj je že tudi 40.000 od Nogometne zveze Slovenije in trenutno imamo še aktivno vlogo na razpisu Fundacije za šport, tako da mi računamo, da bo polovica potrebnih sredstev pridobljena iz sofinancerskih sredstev, bila je pa podpisana pogodba za 420.000 bruto evrov. V teku je tudi prenova Šempetrskega mostu. Dela se bodo, bom rekel, na žalost ali pa realno podaljšala. Gre za slabšo situacijo, kot je bilo prej planirano. Prej smo seveda odprli samo povozno površino. Trenutno je ocena, da se bo dobra polovica več nosilnih elementov bo potrebna zamenjava, kot je bilo načrtovano po neki oceni, ne? Kar seveda ne more biti vprašanje, ko si soočen s tako situacijo, ne, varnost tovrstnih objektov, kot je leseni most za motorni promet, je pač zelo pomembna zadeva. Trenutno je plan, da bojo dela trajala nekje do sredine meseca marca.
Najavil bom še en pomemben razpis, ki ga večkrat kot prej smo že omenjali, torej ta trenutek že poteka v zaključni fazi pridobivanje gradbenega dovoljenja za BRU v Jerči vasi in smo tudi že imamo izdelan PZI projekt, tako da računamo, da bi tudi nekje v dobre 14 dneh bomo šli objavili razpis za izgradno te brvi, torej za nekim odložnim pogojem pridobljenega gradbenega dovoljenja. Kot veste, je bilo največja zamuda pri tem projektu pridobivanje zemljišč. Tukaj imamo ta zemljišča zdaj vsa pridobljena. Imamo tudi, bom rekel, s strani lastnika, ki smo najdlje se matrali tudi za razlastitvijo, tudi soglasje na izdelan projekt za pridobitev gradbenega dovoljenja. Tako da nekako računamo, da imamo zdaj vse ključne točke urejene. Ko sem prej že omenil natečaj, no, tist prvi natečaj, ki je bil že konec decembra objavljen, arhitekturni, je bil za bazenski kompleks v sklopu Olimpijskega centra. Konec januarja je bilo ocenjevanje na konc prve faze, veste, da je natečaj poteka dvofazno. Dobili smo 15 rešitev, 6 izbranih rešitev je komisija sedaj povabila v drugo fazo, kjer morajo podrobneje razdelati, tako da zaenkrat časovnica, ki predvideva izbor v mesecu aprilu, poteka skladno za načrti. Imam še najavo dogodka za petek, mislim, da vabila bo je danes šla, vam so že šla, nisem še. Torej v petek bomo imeli predajo električnega kolesa, ki bo služil za potrebo vadb na velodromu, ki veste, da je del sedaj pokrite dvorane. Namreč gre za posebno električno kolo podjetja Rimac. Doniralo pa ga bo podjetje Lastinski, ki, kot veste, tudi skupaj v skupnem projektu z podjetjem Rimac v Novem mestu izvaja izgradno laboratorija za testiranje najzmogljivejših električnih motorjev na svetu. Pač so se dogovorila z direktorjem, gospodom Merzelom, da ko sem ga prosil za kakšno pomoč za pridobitev tega kolesa, ki ga nujno rabimo, to je sobrav na nek način zajček, ne, v atletiki za kolesarje, ne, ko ti pošleš kolesarje gor, da pridobijo ustrezno hitrost, jih pač skoraj to motor, ne, nekako jim pomaga doseži to hitrost, potem se omakne, gre pa za kolo, ki doseže tudi hitrosti med 50 in 70 km na uro in zato je seveda nekako posebna izvedba. Torej, podjetje Rimac izdeluje taka električna kolesa, torej kot neko analogijo njihovih produktov, ki so na področju e-avtomobilov to, kar predstavljajo, ne vem, Porsche in drugi taki ekstravagantne znamke avtomobilske. Tako da to bomo se v petek dobili in na nek način bo tudi to priložnost, da bojo morda iz podjetja Lastinski, ki je več povedal o tem skupnem projektu s podjetjem Rimac. V preteklih dneh smo objavili tudi razpise za mestno jedro na več področjih, kar je za nas predvsem pomembno, ker vidimo, da je to za lastnike nekako pomembna informacija, da smo jim obljubili, da bojo te razpisi vsakoletni in da lahko v miru načrtujejo svoje investicije v prenovo zgradb. Torej, investicija v pročelja v mestnem jedru so pač predmet razpisa in kot kaže v letošnjem letu lahko pričakujemo nekaj že aktivnih vlog na tem področju. Tudi
Določeni lastniki so res lansko leto se intenzivno, tam posebej, ker gre za solastniške zgradbe, dogovarjali, ampak to razumemo kot neko pozitivno nadaljevanje tega, kar je občina naredila za prenovo javnih površin. Torej, gre za razpis, ki je namenjen sofinanciranju vidnega dela fasad, torej samih fasadnih zunanjih elementov in pa stavbnega pohištva. V obeh primerih do 50% stroškov in pa seveda neko omejitev, koliko posameznega stroška na posamezno postavko, ne, se pravi, da niso postavke nekako neomejene. Toliko v uvodnem delu predstavitve aktualnih vsebin. Hvala županu, še eno vprašanje. Radio Krka 106,6.